Snima. Mesti. Dober dan. Evo, poslušajte Vilka 5, mojega vloga iz Glasgowa. Iz Glasgowa. Čakale. Ja, zakaj poskušati Vilka 5? Ker vedno, ko se lotim to... Zdaj sem isto odgave. Ne vem, kar dobim blank, ne. Se mi zdi zato, ko moram to tako čudno nekaj držati. Če bi bil tako, veš, en dron, ki bi tako letal okoli mene, pa bi lahko jaz, veš, mahal z rokami, pa razlagal, pa bil glasen, pa to, ne. Bilo to čist drugače, ne. Le kjer drevešček imamo v avli. A? Ja, ja. Aha. Palača. A ja, čakaj. Ja, tako zgleda nekako. Vse tole. Ful hudo, tako vse v lesu. Zakon, ne. Mislim, da konc koncev je pač bajta, ne. Ampak, pa itak nisem neki ful v njej. Pritisni gumb. To release. The outside world. Ja, danes smo lihko malo frej. Grem na shift. In spet ne vem, kaj bi povedal. Plane hotel sem zato to narest, ker je pač un čas leta, ker spet delam ful in grem domov se enostavno ono tink, sklopam. In sploh ne vem več, da sem na zemlji, ono. Pač oddelal sem tisto, kar sem oddelal. In now it's me time. It's always me time. But this me time is especially me time. ja, pa v bistvu zato tudi te snemam, ker čisto iz praktičnih razlogov. Sej bi se rad z vsem imal pomenu pa to, ampak to se moram jaz pol spomniti ali pa se moram ujeti, pa da sem jaz doma na internetu, pa gor pa dol, pa zmer se mi tudi ne da. Tako da to je ena taka bližnica, evo, eno bližnica do opala. Malo previdni sposobnim telefonom, mislim, ok rekel. Čeprav ta telefon, ne, kaj je to, Xperia M3 Aqua, M4 Aqua, upadu mi je že 16-krat na tla, ker sem štel, jaz to štejem. Ja, se ne. In vse, kar se je zgodil, je, mogoče mičkam popraskan, pa tam v vogalčko ena plastika odletela, ker pač nisem najdel ever again, tako da žal mi je stari. Hvala sem mi posod telefon, ampak vogalček manjka. A ja, pač pa hitro pozorilo, pač nikoli mi ne posojati vaših naprav. Tisti, ki ste to naredili, ste verjetno že ugotovili na hardway, da se to ne splača. Ker bom jo pač sfukal, verjetno. Najverjetno je. Zelo verjetno. Mogoče, verjetno bom tudi popravil, ampak bo trajal, ne. ja. Ne vem, tak ful petek je, veš. Ko prej, ko sem delal te vloge, sem izmer cel nekaj naspideran, ono, ali sem bil vmes nekaj na šihtu, ali sem imel pauzo, ali nekaj, da mi je bilo vse tako ono, moram biš to narediti, biš to narediti, biš to. Zdaj sem tako ono, malo se mi jebe, no. Ker se mi lahko, ker nisem šef, ker sem delavec, oziroma osebje, so čist dobesedno, sem osebje. Predstavnik Amazing Chocolate Workshopa. In v bistvu je bilo kar težko preheblati
Ne, jaz sem, ki sem videl tiste štante, sem rekel, aha, okej, to zdaj, jaz sem zdaj tla šef. Mislim, to moram jaz zdaj rihtati. Pa sem rabil kakšen teden, dva, da mi bilo, ne, v bistvu ne, vse cool. V redu je, ni treba. Tudi brez tebe bo šlo. In gre, ne, gre, kakor gre. Ja, pa tudi to je. V bistvu lahko mi čisto sen, kako gre, ne. Ker sem plačan na uro. In je vse skup zelo spuščujoče. A veste, zakaj sem ful vesel, ker sem... pač nisem se nič navadil iz moje lansko letne napake, ne. Pač ne moreš furati skejta, pa sem v tem držil pa to. Brez posledic. In lanski so mi si ležaji zablokirali, zarustali vse. Do mere, da pač, pač nisem mogel kje več. Sem pač mogel nove nakupiti. In valjda, itak sem šel pozabne, letos isto, ne. Ampak sem bil vsaj tako pameten, da sem ugotovil, aha, fak, ležaji ti rustajo. Pač ne se še furat podržil in se nisem, mislim. Pol en jutr tam, ne vem, na Facebooku sem videl. Ena trgovina zapirala, skaterska, in so imeli razprodajo in je bil tam kren naziv, mislim, se vem, da to vse ful zanima, ampak jaz bi se en rad povel. In v bistvu čistilo in mazilo ob enem, ali nekaj, ne vem, ne bilo, ne vem, 5 funtov, se rekel, fuck it, like, škodovat ne more. In je pršel in ne škodva in dela, ne, in dela, liber dela. Sploh mi ni treba ležave spucati, mislim, da še mi je bilo fajn, da bi jih, ampak ok, ne, sili, ne, ampak je cool, cool je, laufa, stari, spet gre in zdaj nos je lep dan in sonček, v bistvu ful sonca v Glasgow v zadnje čase, ene, koliko, ene, 3 tedne nazaj, ker so prišla z Bojano. In pa ona je pa šla v Edinburgh, je bila tukaj pri nas ene par dni uvajanje in to. In en jutro tako grem v šiht in ena bejba tam na stopnišču in se lih tako, veš, ko se lih srečaš tako, ne. In jaz tako, ja, prav jaz tako vedno tako lepo. Ko se paš misli, da Glasgow je tako nekaj kjerska štije in to. Tako, ne, to je zdaj nekaj, ne vem, kva se dogaja. Tako, ja ne vem, jaz sem zdaj tudi 2 tedna, pa je že skozi sonce. Tako, ja no, viš, pa sem pa prinesel, ne. Tako, no ja, fuck, sam res. To imamo, jaz pa Bojana, to je najna super moč. Sploh še greva, če greva skupaj kam. Pa je pa sonce, ne. Če ga nisega pa naredi. Če ne, zares pa za hec.